Smo pred znano hišo v bližini Ljubljane. Sama hiša po sebi verjetno ne bi bila tako znana, če ne bi v njej živel najbolj znani čuk na svetu. To je seveda Jože Potrebuješ. Ko sta se spoznala, oba sta nekako iz tega okoliša, sta verjetno namenoma odločila, da bosta ostala doma na nek način. Ja, zelo sva si želela ostati v istem okolju. Iskala sva kar nekaj časa parcelo, da bi si zgradila hišo, ampak žal nisva našla primerne parcele, zato sva kupila že kar eno hiško s parcelo. Tako da imava zdaj v bližini starše, tako približno 4 km so stran oddaljeni in moji in Jožetovi starši, tako da se imamo fajn, smo hiter drug pri drugemu. Zgodba o družinskem domu se je z nakupom začela zapletati. S prvo arhitektko niso našli skupnega jezika, delavci pa so med tem že pričeli z delom na hiši. No in potem smo se encajta lovili sem pa kem, med tem smo mi dva že gradbenike zrihtala, so že tlele prišli na tisto bajto na pust bagri in so začeli podirati. Na kar mi dva cele noči tuhtava, kaj narediti. Jaz sem bil že toliko na koncu, oziroma toliko sem bil že nezadovoljen, da sem rekel, da bova vse skupaj prodala, kar z delavci in uredno vse skupaj. Aha, prav resno ste razmišljali o tem? Resno. Kupila pa že prodala? Ja. Na srečo so jima prijatelji povedali, da na Vrhniki živi arhitekt, ki ima sam 3 otroke in jima bo gotovo znal pomagati. No, midva se je dobiva od enega Slavka ta številko in še isti večer se dobimo na sestanku na Vrhniki v eni čumnati gor na vrh še, ker še ni imel tazga nobel biroja, kakor ga ima zdaj. No, in to je bilo pa tist, kar rečeš, se usedeš, pa se zmenaš in da se začutiš en drugega. No, in za večina ljudi, ki so takrat tudi gradili, najinih prijateljev pač le te letniki, ki še zdaj govorijo, pa že takrat so govorili, da jim je bil to en največjih stresov v življenju, tist obdobje gradne. Jaz lahko z zagotovostjo rečem, da tist obdobje, ki smo mi gradili tole hišo, je bil en najlepših obdobij našega življenja. Arhitekt je nove načrte pripravil v rekordnem času. Svetoval pa jima je tudi pri notranji opremi, zato so vsi kotički hiše odlično izkoriščeni. V detaljih smo pa, moram reči, uživali. To pa vsak detalj, čeprav je bajta v resnik zelo enostavna in meni so v življenju enostavne stvari všeč, ne zakomplicirane, je vsaka stvar od vsazga vogla tamle, pa to za vsako lukno tamle ali pa za vsako omaro, vemo, zakaj je kaj. In takrat, čeprav, ker ti nekaj gradiš, v bistvu predvidevaš, kako se bo stvar potem nosila. Zapravi sta že na začetku vedela, da bo tamle nek čuk, ki nas bo poslušal. Ja, glihče ne. Predvidevam, da vajni dve punci ravno tako sta glasbenici. Ja. Sta? Igrata tudi na klavir? Tudi, obe punce ima ste narejeno nižjo glasbeno iz klavirja. Pa še višjo potrebuješ. Eva igra tudi frajtonarco. Obe ste zelo dobre pevke in v naši dnevni, sploh tlele od spodi, je muska doma, klavir, skoraj ne vem, če ima eno uro mer, ko smo mi doma. Dekliški sobi v prvem nadstropju sta svetli in dokaj prostorni, z velikima delovnima mizama, ki nudita dovolj prostora za učenje in ustvarjanje. Petra, ti pa, ta tvoja soba ne zgleda tako tipično najstniška. Nimaš, ne vem, plakatov, posod, mojih postrov in tako naprej. Imaš pa, vidim, da veliko svojih selfijev, ne? Ja, to so moje slice, ja. Zgač, do lanskega leta je bila tale soba čist prekrita s posteri. Aha. Ja. Ja, in kdo je kraljeval? One Direction. Seveda, kako drugo. Potem sem se pa enkrat odločila, pa sem se plakate dol pobrala, pa je bilo treba pa seveda sobo še prebeliti.
In si jo sama prebila? Ja, bratranca sta mi pomagala. In... Penzel pa ste delali? Ja. Super. Miza, velika miza nakazuje veliko znanja, veliko neke ustvarjalne delavnosti, ki jo premore tale soba s tabo red, verjetno. Ja, na njej se učim, pa tudi veliko ustvarjam. Veliko moramo tudi za šolo delati. Si mislim, katera šola? Srednja vzgojiteljska. Srednja vzgojiteljska. Ja, Oštušica? Ja, vzgojiteljska. Vzgojiteljca? Ja. Otrok? Ja. Manjših, mlajših? Ja. To te veseli. Ja, zelo rada, ja. Mlajša Eva na prostornem vrtu najraje skače na trampolinu. Eva, to mi povej, ja, za tele živalce, ki jih imate doma. Se pravi, kaj hotla? Ne, kdo jih hotel imeti? Ti si hotel imeti kačo ali sestra, ne? V bistvu obe. Fust, da si za Miklavža najprej. Pitona? Ne, ne. Sam tako. Sam v tako bistvu kaj? Bolj kakšne morske prašičke. Kaj ima to zdaj veže s kačo? Ja, ne vem, Petra si je nekaj hotla. Aha. Ampak pol je ugotovila, da so kakšni kuški pa to bolj družabni, a ne? Ja, in ste pol mucko vzeli. Obe dekleti se v svojih sobah, ki ponujata razgled na veliko nogometno igrišče, odlično počutita, za kar je zaslužen tudi arhitekt Slavko Gabrovšek, ki je znal prisluhniti Andrejinim in Jožetovim željam. Gospod Slavko, vi ste z družino potrebuješ, razvili en prav poseben odnos in to ravno preko tele hiše. Ja, naše srečanje prvo je bilo nek petek leta 95. Prišla sta z prošnjo oziroma z neko zahtevo po mnenju, kaj si mislim o tem, kakšni so načrti in kaj bi se dalo narediti. Dokaj hitro smo ugotovili, da bi se marsikaj dalo urediti in zato sem jih zaprosil, da bi gradbeniki za en dan prekinili delo. Ne? Jaz sem pa čez vikend pripravil nove načrte. Prejšnji načrt, ki je predvideval ozek hodnik in številne majhne prostore, je gospod Gabrovšek korenito spremenil. Hiša je zdaj zračna, prostorna in svetla. Arhitekt je načrtoval tudi vso notranjo opremo, ki jo je mizar izdelal po meri in omogoča maksimalen izkoristek prostora. Veste, če ne želimo imeti prostorov polnih omar in polnih nekih dodatnih omejitev, je potrebno te stvari, te potrebne prostore za odlaganje stvari, ki nas obkrožajo vsak dan, najti na drugih mestih in to je pač delo za tistega, ki namigujete na ekonomično izrabljen prostor pod stopniščem? Seveda. Verjetno še druge rešitve? Tudi to. Zdaj, v takih prostorih, kjer zmanjka volumna, je treba tiste volumne, ki so na razpolago, izkoristiti čim bolj. Ja, ampak tukaj imam občutek, da je kar precej prostoren ta hodnik. No, in se mi zdi nekak srček. Ja, okoli naju je 6 metrov omare. Tako da. 6 metrov. Za vašim hrbtom je 3-metrska omara, ki je hkrati obešalna stena in na tej strani podobno. Ja. Zanimivo se mi zdi tudi, kako ste v ta hodnik pripeljali svetlobo noter, naravno svetlobo, ne? Mislim, del. Ja, tako. Del je seveda. Ob hodniku smo perforirali nosilno steno, kar je pač seveda tudi konstrukterju, s katerim smo odlično delali, povzročalo nemalo težav. Smo jih skupaj lepo rešili in mislim, da je bil trud in veliko napor vreden in je s tem poplačan. V zgornjem nadstropju so 3 spalnice in velika kopalnica, prostor pa je dobila tudi Jožetova glasbena soba, s katere je izhod na velik balkon. To je ena taka soba, kjer so sicer v prvem planu moje kitare. Mnogi bi si predstavljali, da jih imamo vse tako lepo zložene, ampak temu ni tako. Vse jih imaš, vse so sparkirane tamle. To pa so sparkirane, so v kovčkih, ja. Pa niti to niso vse, to je samo del njih.
Jih nimam pa tako na steni, kar je bilo prvotno mišljeno, zaradi tega, ker kitare kar bolj, da so v kufrih, drugače s časoma malo obšlesajo. Tako kot vsak pohištvo tudi malo obšlesa. Tale naš pohištvo je bil recimo po moje pred 20 oziroma 18 leti precej bolj sveto, vse tako mislim. Kitare pa ravno tako z leti tudi malo obšlesajo. A pa pomeni, da sta tisti dve kitari že odslužili svoje, ker sta tamle na steni gor, ali ne? Ok, pa sploh tale kitara je ena najbolj prestižnih pri nas, narejena je bila ob stoletnici firme Gibson in jih je na svetu samo nekaj, pa ne bom niti povedal, koliko. Bož, da ne. Sploh, kad smo njih prej govorili, da smo s Lavkotom, oziroma kad smo gradili hišo in vse ostale stvari v tej hiši so se dogajale res same fajn stvari, razen enkrat, ko so nam pa pač ulomili hišo. Res. In pobrali kitare. Hvala Bogu, ne. Ne. Auto, pa kaj drugega. Aha, umetnost jih ni zanimala. Ja, točno to sem želela, da niso bili glasbeniki, da niso vedeli točno s čem imajo opravko, oziroma kaj bi s tem počeli. Jaz sem pa spal tam na par metrov, oziroma vsi smo doma spali. Krati? Ja. Res? A to je bila tista zgodba, ko te omamijo pa zaspiš? Ja. A res? O, ja. In kako se temu zdaj obraniti? Znači, potem, ja, seveda vse alarmne naprave, kamere in tako pač kar lahko narediš, pa varnostna služba, seveda. Pa varnostnega mucka imate spodi, to sem pa videl. To je, ta bo hud, ja. Predrzni vlomilci so na srečo pustili pri miru tudi Jožetove bogate glasbene spomine. Tu so spravljeni viktori, zlate in platinaste plošče. V tej sobi ali ob klavirju Jože ustvarja nove skladbe, s katerimi čuki zapolnjujejo glasbeni prostor že več kot četrt stoletja. Hiša družine potrebuješ ni velika navzven, temveč navznoter in je za svoje stanovalce nadvse udobna. Andreja in Jože sta z arhitektovo pomočjo dobila dom, kakršnega sta si želela.